So vse stvari na pravo mesto. Hvala Jezus in Marija, moji prijatelji. Danes se na željo naših gledalcev v župniji Kisovec, kjer je svetišče Fatimske Marije in lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Janeza. Bog vas živi v naši domači oddaji Pot poti. Bog dej, dober dan. Vesel sem, da ste z nami. Upam, da bodo naši gledalci veliko dobrega videli, spoznali in vas tudi morda v tem romanskem srečanju tudi kdaj obiskali, kar bomo kaj več dejali. Da bi vas na začetku prosil, da več našim gledalcem oddaje Pot poti na kratko predstavili. Ja, no, najprej moramo povedati, tako kot je že gospod voditelj rekel, smo v Kisovcu, to je v Zasavju. Če bi čisto natančno pogledali, se kraj imenuje Loke. Loke pri Zagorju, nekateri domačini ga skušajo preimenovati v Loke pri Kisovcu. No, pa to ni tako pomembno. Domačini so želeli, da bi se župnija imenovala Loke, vendar je bolj prepoznavna v slovenskem merilu kot župnija Kisovec. Torej, župnija se imenuje Župnija Marijinega brezmadežnega srca v Kisovcu. Prav pa je, da se še jaz kot župnik predstavim, torej sem Janez, pišem se Mrak, prihajam z Gorenjske, z Radovljice, domačini rečemo z Radovljice, no, ampak v duhovnika sem bil
posvečen že leta 2000. Potem sem bil kaplan v Grosupljem pri svetem Mihaelu, kar 4 leta, no potem eno leto tudi v Cerkljah na Gorenjskem. Od leta 2005 naprej sem pa župnik tukaj pri Fatimski Mariji v Kisovcu. Kakšen je bil trip župnije Kisovec? Ja, to je pa zdaj težko reči. Namreč osebno imam občutek, da je to mlada župnija, pravzaprav mlada župnija, ki še nikoli ni zaživela čist dober. A ne? Zdaj, razlogov za to je več. A ne? Eden od razlogov je tudi to, da je bilo tukaj res nekoliko bolj rdeče, a ne? To so rudarski revirji. Sicer pa imam občutek, da se res župnija prebuja. Povedati moramo tudi to, da konec koncev to župnijsko občestvo je raslo s hrepenenjem po cerkvi. Najprej so se zbirali gor v župnišču, no potem so res dosegali, da je tukaj cerkev od leta 1984 naprej, posvečena je bila 1985. No in je prav gotovo pač župnija zaznamovana s Fatimsko Marijo in s temi pač fatimskimi slovesnostmi tudi. No, se pa zdaj tudi drugače prebuja. Predvsem mi je všeč to, da imamo oratorije poleti in to pač prebudi otroke in mladino in tudi starše nekoliko. Pa od teh stvari v župniji je zelo dejavna tudi Karitas. Je pač nekoliko tudi bolj reven predel Slovenije tukaj in zelo sem vesel, da je tudi otroški pevski zbor zelo zaživel, otroško-mladinski pevski zbor. Lepo, kot smo prvi obtis videli tudi po molitvi, po urejenosti, se vidi, da župnija je živa in je tista prava vera, ki mora biti Bogu hvala, da je tako. No, največje bogatstvo v vsaki cerkvi je prav gotovo tabernakel, Jezus v tabernaklu, svetorečne telo. Naš tabernakel je žal nekoliko preskromen, smo že govorili z arhitektom, če bi ga kaj predelali, kaj obnovili. No, prav gotovo smo pa ponosni na Devico Marijo, torej na Fatimsko kraljico. Ta kip je bil darovan, kot sem rekel, Marija Dokler, Slovenka iz Amerike, je ta kip naročila v Fatimi. Izdelal ga je isti kipar kot originalni kip. In je ta kip potem podarila Sloveniji in je tudi zgodovina tega kipa zelo zanimiva. Torej v Fatimi je ta Marija dvignila ta kip in ga je potem peljala z avionom, torej iz Lizbone v Lourdes, da bi še tam prejel poseben blagoslov in so se že na letališču v Lizboni začele težave, ker je bil kip nekoliko pretežak, ne? In tam tisti uradnik ni vedel, kaj ne naredi, jo je poslal nekam drugam in je rekla ta gospa, je molila Marija, da je nekaj nared, če ne bova v Slovenijo prišle kot beračici in je res Marija tako naredila, da je naslednji uradnik vzel flumaster pa prečrtal tisto številko, tako da je bila teža v redu. No, potem sem rekel, so v Lourdes šli, v Parizu, tudi tam, kjer se je Marija prikazovala in naročila kovati čudodelno svetinjo. Potem so ta kip peljali tudi v Rim in je takratni papež poljubil nogo Mariji in jo posebej blagoslovil. No, potem pa je pripeljala ta kip v Slovenijo in ga podarila Sloveniji. No, posebnost te Marije je tudi to, da ima krono. To krono je prinesel škof iz Fatime in je bila tukaj velika slovesnost že za časa prejšnjega župnika, gospoda Mirana Kelvišarja. Tako, potem, če gremo malo pod Marijo, je slika blaženega Alojzija Gruzdeta. Mislim, da res spada v svetišče Fatimske Matere Božje. Namreč zakaj? Zato, ker je takrat, ko je šel domov v svoje kraje, je imel pri sebi
tudi zloženko o prvih sobotah in o Fatimski Mariji. Takrat, ko so ga zajeli, ko so ga mučali, je to imel pri sebi. In je bil res pač velik častilec tako Jezusovega, kot tudi Marijinega srca. Zato ima mesto tudi v naši cerkvi in imamo tudi njegove relikvije. Škof Andrej Glavan jih je prinesel za nek romarski shod. Nam jih je slovesno izročil. No, potem smo ponosni tudi na krsten kamen. Arhitekt je takrat rekel, da gremo delati krsten kamen, samo če bodo tudi krsti. In hvala Bogu so potem res bili. Enih par zelo rodovitnih let je bilo. Arhitekt je Blaž Jereb. In pač trije stebri pomenijo Sveto Trojico, no, na vrhu pa plečnikov križ in omarica s svetimi olji. Tako zraven krstnega kamna je pa slika nam vsem dobro znanega, blaženega Antona Martina Slomška, na katerega smo tudi zelo ponosni. Žal njegovih relikvij v naši cerkvi ni. Se pa tudi priporočamo njegovi priprošnji. No, potem imamo relikvijari. Vidite zraven tudi sliko blaženega Frančiška in Jacinte, Marto, dveh od treh fatimskih vidcev. No, te dva sta bila za blažena razglašena leta 2000. In imamo torej tukaj njune relikvije. Bomo kar odprli relikvijari. Nekoč je bila na tem področju stara cerkev, podružnična cerkev Svete Marijete in pač smo našli, iz nje se je ohranili edino še nekaj teh slik. To so štirje evangelisti s prižnice, smo jih potem montirali na to steno. No in ohranjena je iz cerkve Svete Marijete tudi slika. Predvidevamo, da je to res Sveta Marijeta. Žal spodnji del slike ni ohranjen, ampak po vseh predvidevanjih gre prav za Sveto Marijeto, ki je bila zavetnica prejšnje cerkve in ima prav tako mesto v tej novi cerkvi. Nekaj posebnega je tudi križev pot v naši cerkvi. Je na oknih barvna stekla. Ni to pravi vitraž, ampak je pač na steklo naslikano in zapečeno. Ravno zdaj imamo nov križev pot, obnovljen, mislim, pač po starem modelu je na novo prerisan na steklo in na novo pač izbrane barve, na novo narejen. Avtor je Franc Kopitar, zdaj že pokojni akademski slikar z tega področja. No, zdaj, ko so pa obnavljali, je pa delo prevzela družina Romšak iz Strahinja pri Naklem. In so pač prerisali stara okna na nova stekla in pač na novo izbrali barve. Moramo reči, da prvoten križev pot je bil samo naslikan in so se barve že nekoliko zabrisale. Je bilo težko pač ugotoviti točno, katera barva je bila kje. No in so potem na novo zbrali barve in mislim, da so kar posrečno naredili. In imamo pač postaje na tej strani od prve do sedme postaje. Kar dve okni sta tako, da imata po dve postaji. Zgoraj eno, spodaj eno. No, to je pa Marija Begunka, prav tako Fatimska Marija, naslikana na hrstiču. So pa Slovenci, kot veste, to zgodbo ne po vojni, ko so bili pač begunci, je en slikar naslikal to Marijo po zaobljubi in potem zdaj je prišla v Kisovc kot dar teh slovenskih beguncev.
Ja, iz zgodovine župnije bi povedal še to. Torej, rekel sem, da je to mlada župnija. Nekoč je bila to samo podružnica ekspozitura župnije Zagorje. Že pred ustanovitvijo župnije je nekaj časa, pred drugo svetovno vojno, imela stalnega duhovnika. Takoj po vojni jaz sem hodil župnik iz Kolovrata, potem pa nekaj časa, nekaj let bogoslužja in veruka v kraju ni bilo. Namreč stara cerkev Svete Marijete je obstajala tukaj na pobočju, ampak je bila zaradi rudnika tako zelo močno poškodovana, da so jo leta 1956 zaprli za bogoslužje in za sleherno uporabo in potem do leta 1962 ni bilo v kraju nobenega bogoslužja, nobenega veruka. V starem župnišču pa so bile takrat naseljene stranke, tako da župnišča nekaj let niso mogli uporabljati za njegov prvotni namen. In skupaj so se vzele nekatere zaslužne žene, ki so začele pobirati podpise, da bi tudi na Lokah, se pravi v Kisovcu, lahko imeli verouk. Te iste žene so tudi neki novi stranki preprečile vselitev v župnišče. Ne vem, kako je to bilo, ampak zgleda, da je občina držala roko nad strankami, ampak te žene so vselitev preprečile in zaradi tega so morali takrat peš v Zagorje na zaslišanje, pa še potem v Ljubljano na zaslišanje dodatno. V glavnem, te žene so bile res pogumne, pogumne žene in so dosegle, da se je takrat potem lahko začel premikati v to smer, da je bil tukaj lahko veruk in da je nastal bogoslužen prostor. Začeli so urejati kapelo v starem župnišču, mimo grede tudi to staro župnišče je zdaj podrto zaradi rudnika, ker je bilo tako zelo močno poškodovano, ampak je bilo torej tukaj gor na pobočju, v kapeli, urejeno za bogoslužje. Kapela je bila blagoslovljena 1. aprila 1962, en dan prej, 31. marca 1962, pa so v kapelo prinesli kip Fatimske Matere Božje, tako da je bila Marija že prej v tisti kapeli, no potem pa, ko se je tukaj naredila cerkev, so jo pa prinesli sem. Župnija sama je od leta 1968, ustanovil jo je nadškof Jožef Pogačnik in sicer ustanovna listina je bila podpisana 31.12.1967, je pa izrecno poudarjeno, ta odlok stopil v veljavo na praznik osmine gospodovega rojstva 1. januarja 1968. Za začasno župnijsko cerkev je bila v trenutku ustanovitve župnije imenovana še kapela v župnišču. No, potem pa so se dolgo časa borili za novo cerkev. Priznati moramo, da je bil kraj nekoliko bolj komunistično usmerjen, zato so lokacijo cerkve oblastniki kar nekajkrat prestavili. Vendar farani z župnikom Jožetom Čampom na čelu so ustrajali, borili so se in z Božjo pomočjo in Marino priprošno dosegli to, zgradili so to novo cerkev leta 1984, ki je bila posvečena 1985. leta. Morda bi vas prosil, če bi nam predstavili Fatimsko Marijo, Marijo Brezmadežno srce, morda naročila, ki jih je dala v Fatimi. Ja, no, posebna milost je, da imamo tukaj v naši cerkvi kip Fatimske Matere Božje. To je dar neke Slovenke, Marije Dokler, ki je pač živela v Ameriki in se je odločila, da bo Sloveniji podarila ta kip. In ga je tudi po skrivnostni poti pripeljala v Slovenijo in potem je ta kip nekaj časa bil v Ljubljani na škofiji, je tudi romal po določenih župnijah, pa so pač prejšnje oblasti to prepovedale, ta romanja. No, potem se je pa tukaj ravno gradil bogoslužni prostor in so tudi pač se ustanavljala župnija kasneje in so se odločili, da bi Fatimska Marija prišla sem v Kisovca. Ne? Pod pogojem,
da se omogoči javno čaščenje tega kipa. Ja, no, tukaj res ne moremo mimo Fatime. Fatima je na Portugalskem, kot veste. V Fatimi se je leta 1917 prikazovala devica Marija, trem pastirčkom, Frančišku, Jacinti in Luciji. Dva od teh sta že blažena, kot veste, Frančišek in Jacinta. V Kisovcu imamo tudi njune relikvije in relikvije hrasta, pri katerem se je Marija prikazovala. V glavnem, Fatimska Marija je, klic Fatimske Marije je k spreobrnenju, k molitvi, k temu, da bi delali pokoro za ves svet. Arhitekt relikvijarja je profesor Leon Debevc. Je pa, torej imamo tri majhne koščke, dva sta torej od Frančka pa od Jacinte, od Krste, kjer sta bila prvotno pokopana, torej niso kosti, ampak pač Krsta. Srednji košček je pa Arboris, pomeni od hrasta, kjer se je Marija prikazovala. No in na tej monštranci, ki nosi relikvije, to monštranco lahko prijmemo v roke in ne samo v procesiji. Na spodnem robu monštrance je pa zapisana molitev, ki jo je Marija naučila v Fatimi. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. V glavnem, Fatimska Marija je, klic Fatimske Marije je k spreobrnenju, k molitvi, k temu, da bi delali pokoro za ves svet. Torej, Marija se je v Fatimi prikazovala leta 1917. Dobro vemo, da je to istega leta, kot se je začel komunizem v Rusiji in je Marija že takrat vedela, da to ni dobro za človeka. Sej komunizem ima mrske stvari dobro zamišljenih, ampak osnovna napaka je, da črta Boga in tukaj vse pade. No in je Marija tem trem pastirčkom se prikazovala od 13. maja 1917 pa do 13. oktobra 1917 in jih je vabila k molitvi, posebej poudarjala molitev rožnega venca. Tudi ta vzklik, ki ga molimo pri rožnem vencu, je naročila prav v Fatimi. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebej še tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. In tudi tri skrivnosti je Marija v Fatimi zaupala tem trem pastirčkom. In predvsem jih je vabila k pokori, delati pokoro za Bogu odtojeno človeštvo. No in ko sem že omenil tudi Rusijo, želela je, da dosežejo, da bi papež posvetil Rusijo Marinemu brezmatežnemu srcu, njenemu srcu. In vemo, da se to dolgo časa ni zgodilo. Ja, prav je, če še predstavim tri skrivnosti. Sem prepričan, da jih mnogi gledalci, gledalke že poznajo, ampak kljub temu, da obnovimo. Torej, prva skrivnost je bilo videnje pekla. Torej, Marija je tem trem pastirčkom pokazala pekel kot eno tako ognjeno jezero s hudički in pač človeškimi obrazi. In eden od teh treh pastirčkov je takrat na glas zavpil. K sreči je Marija tem trem pastirčkom že prej povedala, da bodo prišli v nebesa, ker bi se drugače verjetno res od groze požarali. In je res tako pač moderna teologija, nekateri pravijo, pekel je, samo je prazen, ja žal ni tako, žal pekel obstaja. In to imamo premalo krat pred očmi, ko so pastirčki videli pekel, da res obstaja, so od takrat naprej še bolj pospešeno molili za spreobrnenje grešnikov.
da bi jih rešili pred peklo. No, potem druga skrivnost, druga fatimska skrivnost je bila napoved druge svetovne vojne oziroma še hujše katastrofe, kot je bila prva svetovna vojna. Namreč leta 1917 je potekala, kot veste, prva svetovna vojna in Marija je pastirčkom rekla, da bo Bog dopustil še večjo katastrofo, torej drugo svetovno vojno, če se ljudje ne bodo spreobrnili in če papež ne bo posvetil Rusije Marijinemu srcu. In vemo, da se to takrat pred vojno ni zgodilo. Papež Pij XII je potem leta 1942 posvetil ves svet Marijinemu srcu. Šele papež Janez Pavel II leta 1984 je posvetil Rusijo Marijinemu srcu. In sicer pač je bilo to na trgu svetega Petra, vpričo kipa Fatimske Matere Božje, vpričo seveda mnogih škofov sveta, je izpeljal to posvetitu. No in potem pa, kot veste, je pa komunistični sistem res začel nekoliko odpovedovati. No in tretja skrivnost še, ta tretja skrivnost je pa prišla na dan šele leta 2000. Tretja skrivnost je pa napoved atentata na papeža Janeza Pavla II. In pravzaprav ne samo napoved atentata na papeža, tudi napoved mučeništva mnogih kristjanov v 20. stoletju. Namreč pastirčki so videli eno tako goro, na vrhu gore križ in reko romarjev, ki se je vzpenjalo na to goro. In tik pod vrhom, pač šli so mimo enega napol porušenega mesta, vseh teh podrobnosti se zdaj težko spomnim. Glavno, ko so prišli na vrh, je pa na čelu teh romarjev bil škof v belem in škof v belem oblačilu je padel pod strelnim orožjem in mnogi drugi v tej verigi romarjev so tudi padli. No in to je res napoved atentata na papeža in pač mnogih drugih, ki so pač bili mučeni v 20. stoletju zaradi krščanske vere. In človeka kar strese pri srcu, ko pač pogleda te stvari nazaj. Atentat na papeža Janeza Pavla II. Se je zgodil ravno 13. maja, torej na dan, ko se je Marija v Fatimi prikazovala, na god Fatimske Marije, sicer leta 1981, in papež Janez Pavel II. Se je potem šel za obletnico v Fatimo zahvaliti, da je preživel. Namreč prav lahko smo prepričani, da ga je Marija rešila gotove smrti takrat. Jaz bi še pa še naše gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, predvsem tudi tiste bolne, ostarele, kjer je tudi direktni v živo link iz Fatime. In lahko vse te slovesnosti, podrobnosti svete maše tudi spremljajo in ste lepo pozdravljeni, to tudi vidite na naših ekranih. Kdaj pa imate pri vas mesečne romarske shode v čas Fatimske Marije? Ja, no, omenil sem že prej, prednje Marija prišla sem, da je bilo nekako rečeno, da če se omogoči javno čaščenje kipa in so res imeli tukaj dolgo časa, ravno na 13. v mesecu, romarski shod, tako tudi je župnik organiziral, da so povabili in župnika in romarje od drugod in je to zelo živelo, so zelo hodili. No, potem pa že pri mojem neposrednem predhodniku so pa opazili, da ljudje med tednom težko pridejo in so prestavili romarski shod na soboto po 13. To se pravi na soboto po 13, če je pa pač res kaj izredenega, pa na soboto pred 13. No, ene dvakrat je že bilo, tako da je bilo na 12. na predvečer 13. V glavnem, ponavadi damo tudi v družino objavo. Vsak mesec na soboto po 13. Včasih pride kakšen duhovnik od drugod, včasih tudi sam mašujem. So nekateri romari tukaj iz Zasavja, ki redno pridejo, torej tudi iz drugih župnij. Bomo pa veseli, če pridete tudi drugod,
pač vemo, da je Fatima daleč, težko je si prvoščiti romanje v Fatimo, ker od srca želim vsakomor, da bi vsaj enkrat v življenju dosegel. Kisovce je pa le nekoliko bliže, pa vas res povabim, da pridete. Kdaj sem poromat k Fatimski Mariji? Posebej slovesno imamo pa oktobra, torej romarski shod na soboto po 13. oktobru. Takrat pa, če le moremo, povabimo koga od škofov ali pač kakšnega drugega duhovnika. In takrat je posebnost tudi ta, da imamo procesijo z Marijinim kipom in z lučkami, to je v večernih urah, in gremo po Lokah, torej po Kisovcu, in lepo pojemo zraven. To je tako lepo doživeti. Lepo, lepo. Drži, gospod Župnik, da smo Slovenci Mariji in narod, da preko Marije pridemo k Jezusu? Ja, no, to vprašanje je pa nekoliko težje vprašanje. Prav gotovo drži, da smo Slovenci bili Marijin narod. Zdaj, če smo pa še, je pa odvisno od mladega rodu. Dejstvo je, da slovenski narod skozi zgodovino ne bi preživel, če ga ne bi Marija varovala. No, in zato so takrat po osamosvojitvi Slovenije leta 1991 naši škofje se odločili, da bi slovenski narod tudi slovesno posvetil Devici Mariji, in kot veste, se je to zgodil potem 15. avgusta 1992 in vsako leto potem na Velik Šmaren obnavljamo to posvetitev, izročitev Mariji. Tako da smo še Marijin, samo morda malo preveč pozabljamo. Naj nas res Marija izvleče iz te krize, v kateri smo, in naj nas res pripelje k Jezusu. Naj nas pripelje na pravo pot. Bog da, da bi tako bilo. Kako pa vidite mladino v vaši župniji? Ja, mladina mogoče je to po vseh župnijah nekoliko krize. Sem pa zelo vesel, kadar je oratori. Takrat se pa odzovejo z velikim veseljem, že prej seveda na teh sestankih, na teh pripravah. Torej, Bog nadej, da bi kdo od mladih zamudil oratori, ta datum morajo vedeti že dost prej. In sem hvaležen, oratori res lepo pripravijo in uživajo na njem. In tudi recimo Miklavževo igrco, vsako leto se zelo potrudijo. Ne uspe nam pa tega, da bi vsak teden prihajali na mladinski verouk. Ne vem, so res tako zelo zaposleni s šolo, v petkih vendar bi jim pasali malo počit. Ne vem, no, pa smo že začeli z mladinskim rukom, pa je malo zamrl. Upam, da pač te duhovne vsebine vendar tudi morda po internetu najdejo ali ne vem, na kakšen način. Tukaj je še izziv, no, izziv za vse nas. Naredimo dovolj za družino v teh težkih časih. Družina je pa res nekoliko v krizi. Vemo, kako je problem, pač ko vsak posebej pride iz službe, vsak v drugem času, so res zaradi tega utripa življenja, zaradi tega urnika res preveč razbiti. No, ampak kljub temu imamo v župniji, v vsaki župniji je prav gotovo nekaj čudovitih družin, hvala Bogu. Tudi takih družin, ko skupaj molijo, verjetno so res bolj redke, ampak obstajajo pa še. In tukaj mi je res izziv, kaj narediti za družino. V naši župniji bomo najbrž ustanovili, je tik pred ustanovitvijo tudi zakonska skupina, to je gotovo velika pomoč za družine. Lepo bi bilo pa organizirati tudi kaj takega, da bi ali župnik, ali pa morda kdo drug hodil po družinah in jih nekako prebudil. Tudi tukaj Marija lahko naredi zelo veliko. Iz župnije, iz katere izhajam, se spomnim, da je župnik organiziral romanje Device Marije decembra pred Božičem, ki je romala pač od vrat do vrat.
in je bilo to prav gotovo nekaj takega čudovitega za družino. Kaj bi pobrali na srce našim gledalcem ob koncu te zanimive oddaje? Ja, naj imajo radi Marijo, a ne? Torej, prav gotovo vas še enkrat vabim, morda, da pridete tudi sem v Kisovc, v slovensko Fatimo, pač v svetišče Fatimske Matere Božje tukaj v Kisovcu. Gotovo, če bo kdo pač od srca prvošem, če bi mu uspelo, da gre pač tudi daj v Fatimo poromat, ali pa v Lourdes, ali pa tudi v Međugorje. Vemo, da so to taka velika Marijina Božja svetišča. Zelo sem vesel, da se življenje, da se utrip v teh svetiščih da spremljati tudi preko vaše televizije. Konkretno sem zanč res gledal, kaj se dogaja v Fatimi ravno na 13. maja. Sem samo poiskal na internetni strani vaše televizije Pot poti. Sem poiskal tisto povezavo za Fatimo in sem res gledal. In krona presenečenja je bila ta, da je celo nekaj Slovencev molilo pol desetke rožnega venca v Fatimi takrat. Tako da vam polagam na srce, če pa ne morete ne v Kisovc, pa ne v Fatimo, pa doma molite rožni venec. Radi imejte Marijo, ona je edina, ki nam lahko zdaj še izprosi rešitev. Zahvaljujem se vam, gospod župnik Janez, iz srca za pogovor, za plemenite misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. Ko je ostaja beseda, hvala premalo in naj vam dobri Bog povrne v večnosti za vse tisto dobro, za ves trud, ki ga oblagate v ljudi in vam želimo obilo Božjega blagoslova, predvsem pa zdravja in vse dobro. Hvala, Bohlone, tudi vam vse dobro in Bohlone za to, da se trudite za take lepe oddaje. Hvala lepa. Poslovili pa se bomo z tistim lepim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija. Povabljeni ste k Fatinski Mariji v župnijo Kisovec. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, Gospod, usmili se dušvavica. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, Gospod, usmili se, dušvavica. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Gospod, daj rajni večni pokoj in večna luč na jim sveti, naj počivajo v miru. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvari nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha.